ne podcenjuj moči glasbe. Koko je čudovit film, ki bi si zaslužil vso pozornost, da ga je Disney v kina poslal z več kot 20-minutnim predfilmom Olafova prigoda, ki služi kot opomnik, da Ledeno kraljestvo 2 že snemajo. Podobno kot Ledena vročica pred par leti je tudi Olafova prigoda plehek in puhev izgovor za prikaz Elze, Ane in Olafa, ki Disneyju predstavljajo znaten delež prodanih igrač, oblačil in zvezkov. Pesmi so povprečne in zgodbo razlečajo, izogibanje povezovanju Božiča s krščanstvom pa je skoraj da bizarno. Tako da res upamo, da bo ustvarjalcem v nadaljevanju ponovno uspelo najti čarovnijo in čustva, ki so Ledeno kraljestvo povzdignila v eno največjih uspešnic vseh časov. A brez skrbi! Najmlajši gledalci bodo zadovoljni z Olafovimi norčijami. At Pixar, research is crucial to our storytelling. And with Coco, we got to visit the beautiful country of Mexico. Glavni junak srednjega filma Coco in velika skrivnost je Miguel, ki želi postati glasbenik, a mu družina tega ne dovoli. Njegova prapra babica je namreč izgnala glasbo iz družinskega življenja, ko je zapustil mož. Ako Miguel ugotovi, da naj bi to bil slavni glasbenik in filmski zvezdnik Ernesto de la Cruz, se odloči podati po njegovih stopinjah. Namesto takošne slave pa ga pot pripelje v deželo mrtvih in če se hoče vrniti nazaj, mora do sončnega vzhoda dobiti blagoslov svojih pokojnih prednikov. We learn so much of from remembering family, where you come from, no music, and where you're going. I'm gonna be a musician! Na ravni zgodbe preobratov in zgradbe likov film sledi uspešnicam, kot so Wall-E, Višave in tudi Ledeno kraljestvo. Za mlajše gledalce tako film skriva veliko presenečenj, ki jih znajo mogoče tudi prestrašiti, a je vredno vztrajati, saj je konec zelo pozitiven. Tematika je tesno povezana s smrtjo in odnosom do pokojnih, ki je predstavljen skozi prizmo mehiške kulture. Ta ima precej vzporednic z našimi pogledi in običaji, a je veliko bolj barvita in vsebuje precej magičnih elementov. Vseeno bo večina staršev svojim otrokom zlahka razložila razloge zanje in poiskala primerjave s tem, kako dan mrtvih obeležujemo pri nas. Oprostite! Kaj se dogaja? Stajim samo sanjam! Coco in velika skrivnost je priporočljiv za otroke od 7. leta naprej. Deloma zaradi tematike, pa tudi zato, ker je skupaj s predfilmom dolg skoraj 2 ure.